Menimo, da je slovenska medijska krajina prej zatohlo močvirje kot cvetoči vrt. Nekoč cenjeno novinarstvo se vse bolj spreminja v brezpravni in podcenjeni medijski proletariat. Zadnji primer grobe odpovedi delovnega razmerja delovem novinarju Dejanu Karbi ni prvi, ni edini tak primer. Odpoved delovnega razmerja novinarju je nedopustno dejanje političnega pritiska na avtonomijo slovenskega novinarstva. Konstrukt argumenta, na osnovi katerega je bil strani uprave časopisa bremenjen novinar, se je izkazal in bil tudi strani vmešanih potrjen kot lažen. Novinar Karba ni le žrtev kršitev zakona o delovnih razmerjih in zakona o medijih, način odpovedi je bil izpeljan pod prisilnim odrekanjem pravnega varstva in izsiljevanja. To je vrstna oblika pritiska uprave Dela na svojega novinarja pa je zastraševalna gesta tudi za vse preostale novinarje in urednike. Od uprave Dela pričakujemo, da nemudoma prekliče odpoved delovnega razmerja in s tem da jasno vedeti, da je politizacija medijskega prostora, torej da je ne zanima, da je storila napako, da obžaluje napako in da spoštuje avtonomijo novinarjev. Okoliko temu ne bo tako, predlagamo, da gospa Marjeta Zevnik, ki je uporabila grobe in nedopustne metode, s katerimi je izpeljala prekinitev delovnega razmerja, s čimer je grdo oblatila tudi mednarodni ugled slovenskega novinarstva, da razmisli o umiku svoje funkcije. O svojem odstopu pa bi v tem primeru, ukoliko ne bo pozitivni konsekvenc, moral razmisliti tudi urednik Budija, ki se ni postavil na stran novinarja, njegove novinarske in profesionalne avtonomije, ampak na stran uprave in pravno spornih pritiskov. Namreč ni prisluhnil novinarjev, njegovemu argumentu ni preveril resničnost njegovih argumentov.